Spoštovani, ključno za izhod iz krize je spodbuditi gospodarsko aktivnost. Gospodarstvo je zato potrebno razbremeniti, tako davčno, kako tudi administrativno. Seveda ključno pri razbremenitvi gospodarstva je znižanje davkov za podjetja. S tem bomo spodbujali podjetne in ustvarjalne. Znižali bomo splošno stopnjo davka od dohodka pravnih oseb na 15%, postopno vsako leto 1%. Uvedli bomo tako imenovane davčne počitnice, ko podjetja, ki bodo novo ustanovljena podjetja, ne bodo plačevala polnega davka prva tri leta, prvo leto praktično ga ne bodo plačevala. Uvedli bomo neomejene investicijske olajšave v višini 40% in seveda uvedli bomo 100% davčne olajšave za raziskave in razvoj. S tem želimo razbremeniti tiste, ki ustvarjajo, da ustvarjajo več in s tem ustvarjajo delovna mesta in blaginjo v tej državi.